Zdaj. Ja, v bistvu prvi tekmovalni dan sem imela dosti boljše občutke, oziroma sem se lažje pripravljala na tekmo. Sem izdela, danes sem se pač počutila že prej utrujeno. Dala sem vse od sebe, ampak se mi zdi, da vas ta jet lag pa prilagajanje na novo prizorišče je posto posledice. No, tako da v bistvu mi je malo zmanjkalo energije in koncentracije za danes, da bi sestavljati dobre vožnje, ampak ja, pač cilj je itak spoznavati progo, dobiti čim več informacij in spoznati deželo, mesto, tako da ja, sem zadovoljna, lahko bilo boljše, ampak čaka na še trening in še na tekme, tako da strmim naprej.